Evo, tle je Dimeževa banka. Precej nevarovane, nimajo nič varnostnikov. Nič varnostnikov nimajo. Tako da ne vem, ko bojo to. Evo, tle je en tak sumljiv. A te vi kaj ropov? Ne, nič nam, prišel sem zamenjati. A varnostnike imajo tle? Ne rabijo. Zdaj, kam bo šli ven iz Evropske unije, bojo Besničani ta prvi imeli denar. Evo, kakšna vrsta je. Vej, kakšna vrsta je v banku.